Tjaša Žgavec Tripkovič je zelo obetavno ime slovenske politike. Poznam jo že zelo dolgo časa. Vse, kar je opravljala zelo vestno, predano in za velikimi ideali. Poznam jo kot veliko človekoljubinjo, kot nekoga, ki postavlja interese ljudi okrog sebe pred svoje. Je mati dveh otrok, kljub temu, da je mlada in kljub temu, da ima obveznosti do njih, želi prav zaradi njih in njihove prihodnosti v parlamentu zastopati tisto politiko, ki jim bo zagotovila varnost in blaginjo.